Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja, ponedeljek 5. junija in dopoldne ob 9:30 luna pride v Kozoroga ter vas podpre predvsem v uspešnem delu ter dobrih pogovorih, zato se lotite vsega sistematično in predano. Popoldne pride Venera v znamenje Leva, kjer bo ostala celo poletje. Povzdignila vas bo v dobri samozavesti in vam omogočila prenovo tako fizično kot notranjo. Danes boste izzvani v čutenju svoje strasti, zato si prisluhnite in vam bo marsikaj postalo jasno o sebi. Vrtnarstvo je čas za korenino, za nego gomolnic in korenovk, pa tudi za očiščevanje pleveli ter sušenje zelišč. Priporočljivo je uživati več korenovk in gomolnic, kot so krompir, korenje, repa, pesa, črna redkev, redkvice, gomolj zelene, peteršilj, čebula, česen, hren. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, levi, tehnice in kozorogi. Barva dneva je danes medeno rumena. Srečno!